Prav lepo pozdravljeni. V prejšnjem podaljšanem vikendu je bil največji krščanski praznik. Od Velikega petka do Velikega ponedeljka so potekale različne slovesnosti po slovenskih cerkvah, vrhunec pa so dosegle na Veliko noč z vstajenskimi procesijami. Naša kamera je bila prisotna v cerkvi Marijinega brezmadežnega srca na Lokah pri blagoslovu jedi na Veliko soboto. V košarah na ta praznik ne manjka nekaj tradicionalnih jedi, kot so pirhi, potica oziroma pogača, šunka in hren. Hren predstavlja žeblje, s katerimi je bil Kristus pribit na križ, šunka njegovo telo, pogača oziroma potica, ki naj bi bila v obliki venca, Kristusovo trnovo krono, pirhi pa imajo dvojno simboliko. Rdeči pirhi predstavljajo kri, ki jo je Kristus prelil za nas. Po drugi strani pa jajce predstavlja Kristusovo vstajenje. Kot piščanček prebije lupino, tako je Kristus vstal iz groba. Jedi, ki jih župnik na Veliko soboto blagoslovi, verniki odnesejo domov in zaužijejo naslednje jutro, velikokrat po vrnitvi od vstajenske maše. V tem tednu smo se spomnili tudi na prve demokratične in svobodne volitve po drugi svetovni vojni, na katere smo se odpravili pred 25 leti na cvetno nedeljo 8. aprila. Tudi naša televizija se je pridružila spominu na ta demokratični dogodek, ko je po dolgi vladavini Zveze komunistov slovensko vlado skozi procese demokratizacije in osamosvajanja vodila na volitvah izvoljena Demosova koalicija novih strank. Spremljate posnetke intervjuja, ki smo ga opravili z doktorico Andrejo Valič-Zver, avtorico strokovne knjige o Demosu, demokratizaciji in prvih demokratičnih volitvah. Intervju ste si lahko ogledali včeraj zvečer in danes zjutraj. Predvajan bo še jutri dopoldne in v naslednjem tednu. Ogledali si ga boste lahko tudi na naši strani YouTube ETV. V tej oddaji pa objavljamo nekaj njenih uvodnih misli. Res je, kot ste dejali, tukaj pred nami je moja knjiga o Demosu slovenske osamosvojitve in demokratizaciji, v kateri je precejšen del posvečen tudi dogajanjem pred, na in po cvetni nedelji 8. aprila 1990. leta. To so bili predvsem dnevi upanja, pomladni dnevi, lepi dnevi, ko se je zdelo, da je pred nami pravzaprav vse mogoče in res se je zgodilo veliko stvari, veliko se je spremenilo od takrat, ne vem pa, nisem prepričana, da je šlo vse v tisti smeri, v katero smo si tedaj želeli. Pa se vi spomnite mogoče volitev prej, leto, pa več let prej, tudi smo hodili na volitve, ne, čeprav sam se včasih spomnim, da je bilo bolj tako, ne, nekšen delegatski sistem, nekega delegata smo volili, mi tega nisem poznal, čudno je bilo, ne, nekaj si volil, ampak nisi potem tistega izvolil, ampak je on potem nekoga drugega izvolil. Kako, ja, ste gledali, kako ste primerjali tiste volitve prej, pa potem te? Tiste volitve prej pravzaprav niso bile demokratične, niti niso bile svobodne, niti niso bile poštene. To so bile pač, jaz bi rekla temu morda kvazi volitve, da smo ljudje imeli občutek, da sodelujemo pri nekem odločanju, v resnici pa seveda nismo sodelovali pri nikakršnem odločanju. Odločitve so se pač sprejemale v ozkih partijskih krogih. Partija je prežemala vse pore družbenega življenja, obvladovala vse, od politike do pravosodja, medijev, gospodarstva, šolstva in tako dalje. Skratka, to je bila pravzaprav predstava za javnost. Medtem ko te prve volitve svobodne, demokratične, aprila 1990 so bile vendarle drugačne, vendar pa bi jih težko imenovali poštene. Zakaj? Dejstvo je seveda, da so bile te volitve pisane na kožo dotedanji stari oblastni nomenklaturi, torej komunistom in njihovim transmisijskim organizacijam, Socialistični zvezi delovnega ljudstva in tako dalje, ki so, kot že rečeno, obvladovale vse življenje na Slovenskem in tudi seveda v Jugoslovanski federaciji, katere del je bila takrat Slovenija. In
Sprejemali so odločitve tudi v zvezi z volilno zakonodajo, ki so pravzaprav tlakovale pot zmagi nomenklature na volitvah. V Zagorju in še treh občinah ta čas potekajo zaključna dela pri izgradnji čistilne naprave. Mi smo pogledali, kako dela potekajo v Zagorju. Skozi investicijo nas je popeljal Ivo Vrtačnik, vodja občinskega oddelka za gospodarske javne službe, ki smo ga najprej povprašali, kdaj se je ta največja investicija v Zagorju začela. Ob njegovih odgovorih boste lahko spremljali naše arhivske posnetke, ki prikazujejo potek investicije v zadnjem letu. Direktno izvajanje projekta se je začelo s podpisom pogodbe izgradnje kanalizacije v maju 2013 in pa čistilne v oktobru leta 2013. S tem so bili izpostavljeni pogoji, da je izvajalec lahko začel z aktivnostmi, to pa je projektiranje in pridobivanje gradbenega dovoljenja. Pri tem projektu sodeluje več občin, ne? Torej, operativni program OP-ROP imenovan druga faza Srednje Save zajema občine Šmartno pri Litiji, Litija in pa Radeče poleg Zagorja. Kako pa je urejeno glede financiranja? Kdo je glavni financer? Torej, to je evropski kohezijski projekt in glavnina sredstev pripada Evropski uniji. Prispeva pri tej investiciji tudi Republika Slovenija svoj delež in pa občina z lastnimi sredstvi. Kakšna je ocenjena višina? Celotna investicija je preko 11 milijonov evrov, od tega čistilni napravi pripada 3 milijone 600 tisoč evrov, preostanek pa kanalizaciji. Pa je to končna cena ali se bo še kaj spreminjalo? Torej, glede na podpisano pogodbo in pa na način oddajanja del, to je sistem rumene knjige, se cena same vrednosti ne spreminja za obseg dela, ki je z odločbo določen. Bomo pa v okviru interesa občine, da se vzpostavljanje stanja po posegu v prigradnji, predvsem kanalizacije, nekateri mestne ulice izboljšajo in pa poveča obseg kvalitete prvotnega stanja, seveda to z lastnimi sredstvi povečali takšno investicijo. Kaj vse pa je bilo v tem času tudi tega trenutka izvedenega, tisto najpomembnejše? Torej, vsekakor je v celoti izgrajena čistilna naprava, ki že od novega leta poskusno obratuje. In s tem v bistvu na čistilni napravi praktično dokončan celoten objekt. V tej fazi samo še čakamo ustrezne oziroma zaključitev poskusnega obratovanja in pa odprava nekaterih manjših pomankljivosti na objektu. Medtem ko pri kanalizaciji pa se je v Zagorju praktično investicija tako rekoč zaključila, je pa še nekaj dela na kanalizaciji v Kisovci, ki po pogodbi trenutno podpisanih aneksu velja do 15. maja letošnjega leta, vendar pa v tem trenutku pripravljamo aktivnosti in usklajujemo z MOP-om nov termin, ki nam ga odločba omogoča in to je september 2015. Ste v čas investicije naleteli na kake preglavice? Je bilo kje teren težji, kot ste pričakovali? Ja, podariti bi bilo mogoče ta južni del Zagorja, kjer je bivši industrijski tir proti Kolodvorski. Tu so bila arheološka razkopavanja, raziskovali so in iskali mogoče preostanke zgodovine. In pa na tem odseku tudi izredno povečano kategorijo, težavnosti kategorije zemlje, to je bila skala, kjer je bilo potrebno izvajati miniranje na sami trasi. Nekih posebnosti niti na ostalih odsekih pa ni bilo. Kako so pa občani, krajani sprejeli to investicijo? Zelo različno. Seveda nekateri vidijo to kot končen cilj, to je predvsem prispevek k izboljšanju stanja na področju okolja. Nekateri seveda vsak poseg v prostor, ki ga uporabljajo, vsakodnevne namene, je seveda vsekakor bil oviran, to so vse te javne ceste, semafori, prah in podobno, so se pojavljali, tako da različno. Kdaj pa predvidevate, da bo investicija res čisto zaključena? Torej, eno je pogodbeni odnos, ki zahteva izpolnitev zahtev iz odločbe. Tega
kot sem rekel, je trenutno rok 15. maj, vendar ga podaljšujemo pričakovano do 15. septembra in s tem naj bi bile tudi vsa dela zaključena v celoti finančno in z obveznosti do kohezije in republike. Lahko pa, da bojo še kakšne odprave pomankljivosti do konca leta pa še na posameznem objektu, kakšna manjša asfaltiranja, zatrvitev in takšne stvari. Kako ste pa zadovoljni z samimi izvajalci, podizvajalci? Torej, glede na kratek rok, določen s pogodbo, predvsem zaradi težav pri oddajanju del postopkov po zakonu o javnih naročanju, je, moram reči, izvajalec na čistilni napravi sploh odigral zelo kvalitetno svojo vlogo v vseh pogledih. Tudi na kanalizaciji, glede na razvejanost, ne, moramo vedeti, da je kanalizacija približno 13 km, praktično posega v vse ulice, predvsem v Kisovcu, pa tudi v Zagorju, v precejšen del, tako da so na zelo korektni in primeren način posegali v ta prostor in s tem čim manj obremenevali uporabnike, to je občane. Ste zdaj, ko je skoraj da vse skupaj zaključeno, kaj bolj mirni, kot ste bili na začetku? Ne, za nas še ni še bitka končana ali pa oziroma vojna dobljena, ker je še zelo veliko obveznosti. Mi imamo predvsem na Kisovcu še zelo veliko aktivnosti, zato da bo projekt uspešno dokončan. In vse obveznosti do države, do Evrope, ki sledijo iz teh pogodb in odločb, so še v polnem teku in še ni nobenega predaha na tem. Občane pa tudi zdaj čaka, da se priklopijo, ne, na kanalizacijski sistem. To pa je strošek njihov, ne? Ja, mi smo obveščali na različne načine, preko medijev, preko sklicanih sestankov, preko krajevne skupnosti, zbora krajanov in podobno, kjer smo informirali in pa tudi seveda pisno praktično vsako gospodinstvo posebej obveznost priključevanja in opuščanja obstoječih greznic in priključitev na pač kanalizacijo. Sicer so se na nekaterem delu kanalizacijskih sistemov pokazale težave, da do te mere, da bomo nekatera naselja ali pa nekatere osnaževalce izločili z tistega dogovorjenega in zahtevanega termina, to je maj letošnjega leta, na račun tega, da bomo nekatero kanalizacijo mogli še dodatno posanirati, zato da bo izpolnjeni vsi pogoji. Je pa res, da je to opustitev greznic in priključevanje direktno s priključitvijo na javno kanalizacijo obveznost lastnika in zato ne smemo namenjati javnih sredstev. Inšpektorat Republike Slovenije za okolje in prostor je pred časom izdal odločbo, s katero prepoveduje nadaljno proizvodno cementnega klinkerja v cementarni Lafarge Cement Trbovlje. Ob tem je treba povedati, da Republika Slovenija o IPPC dovoljenju za Lafarge Cement odloča od 30. oktobra 2006, kar je več kot 8 let in pol. Agencija Republike Slovenije za okolje in družbi Lafarge Cement Trbovlje januarja 2014 sicer izdala okoljevarstveno dovoljenje za proizvodnjo cementa. To dovoljenje je potrdilo tudi Ministrstvo za okolje in prostor in s tem potrdilo popolno skladnost cementarne z nacionalno in evropsko zakonodajo. Odločitev inšpektorata za zaustavitev tovarne sledi sodbi upravnega sodišča z dne 21. avgusta 2014, ki je razveljavilo okoljevarstveno dovoljenje za cementarno Trbovlje in razveljavilo vse strokovne odločitve ARSO in Ministrstva za kmetijstvo in okolje ter opredelilo Lafarge Cement Trbovlje kot novo napravo. Medtem, ko se v Zasavju očitno cementarska dejavnost poslavlja, nekje na drugem koncu po isti zakonodaji nemoteno obratujejo že vrsto let in kjer lahko za energent uporabljajo celo alternativna goriva oziroma odpadke. Očitno se dovoljenja izdajajo ali ne po različnih merilih. Lafarge ima v cementarni Trbovlje trenutno 76 zaposlenih. Po reorganizaciji je v podjetju predvidenih le še 23 delovnih mest. Družba je trenutno v procesu dogovarjanja s predstavniki delavcev in oblikovanja programa razreševanja presežnih delavcev, s katerim bodo poskušali najti najbolj optimalne rešitve za vsakega posameznika. Lafarge pa se je medtem odločil za reorganizacijo svojih aktivnosti v Sloveniji in mirovanje cementarne Trbovlje.
Odločitev je skladna z odločitvijo Inšpektorata Republike Slovenije za okolje in prostor, ki je tovarni prepovedal nadaljno proizvodno cementnega klinkerja. V družbi trenutno pregledujejo možna pravna sredstva. Tudi glede morebitnih pravnih ukrepov proti državi. Zavezujejo pa se k nadaljevanju oskrbovanja svojih kupcev s svojimi izdelki, storitvami in rešitvami preko svoje mreže v regiji. Mogoče pa zgodbe okrog cementarske dejavnosti v Zasavju še ni konec, saj mirovanje cementarne pomeni pripravo tovarne na morebiten ponovni zagon v prihodnosti. Kamnolom Apnenec in glavni kamnolom Apnenca za cementarno Trbovlje bosta medtem ostala v obratovanju. Sledijo kratki oglasi. Razumemo, radi kolesarite in potujete. Zato vam ob sklenitvi avtomobilskega zavarovanja z akcijo Sprosti čas ponujamo brezplačno zavarovanje prtljage ter ugodnosti pri zavarovanju kolesarjev in turističnem zavarovanju. Zavarovalnica Triglav. Tudi v tem tednu vam ponujamo nekaj izdelkov po zelo ugodnih akcijskih cenah. Vabimo vas v EVE Center. To je mesto, kjer dobite vse. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju AHAC. Pokličite 03 56 30 295. Ko pa nosiš v vrečki? Ni da ni. V EVE centru se vse dobi. Mladinski center Zagorje ob Savi je v zadnjem obdobju zelo dejaven tudi na mednarodnem področju. V centru namreč v okviru projekta Spice Up Your Life gostijo prostovoljce iz Romunije, Bolgarije, Turčije, Finske, Madžarske in Makedonije. Pisana zasedba prostovoljk in prostovoljcev se udeležuje različnih aktivnosti, ker skupaj z domačimi vrstniki deluje na področju osveščanja občanov Zagorja. Prejšnjo soboto so bili prisotni na aprilskem menjalnem krogu, ravno ta teden pa zaključujejo z izdelavo visokih gred, ki bodo razporejene na različnih lokacijah v Zagorju. Mi smo obiskali njihov center, kjer so bile nekatere grede že narejene, ostale pa so čakale samo še zaključna dela. Kaj se bo nahajalo v gredah in kje bodo postavljene, pa nam je zaupala koordinatorica projekta. Mladinski center Zagorje v aprilu gosti 10 prostovoljcev iz Evropske prostovoljne službe, ki v Zagorju gradijo in postavljajo visoke grede. Te bodo postavljene na nekaterih javnih mestih, na primer na igriščih, v Zagorskem parku, pa tudi pri šolah, na primer pri Okrogarjevi šoli, pri vrtcu Kisovec, pri varstveno delovnem centru. V gredah bodo nasajena zelišča in zelenjava za prebivalce Zagorja. Grede pa bodo oskrbovali tiste organizacije, pri katerih bodo grede postavljene, za tiste grede na javnih mestih, pa smo se dogovorili z nekaterimi društvi v Zagorju in posamezniki, da jih bodo oskrbovali. Ena greda je pa še prosta. V podjetju Kumplast se že 20 leti kot družinsko podjetje uspešno ukvarjajo s predelavo plastičnih mas. Verjamejo v sinergijo lesa, kovine in plastike, zato so razvili široko paleto izdelkov, namenjenih predvsem pohištveni industriji. Veliko pozornosti namenjajo tudi vrtnemu programu. Kaj vse ponujajo vrtičkarjem, pa lastnik podjetja Jože Ule. Gospod Jože Ule, v Kumplastu ste znani tudi po svojem vrtnem programu. Verjetno je to že kar precej dolga brada, ne? Ja, vrtni program je produkt Kumplasta. Razvoj sega
v 20. leta, nazaj pred 20. leti. Prvi produkt so bili oporniki za paradižnik, sadno drevje, vinograde, fižol. Potem smo zadevo razvijali, naprej prišli smo do stojalov za kumare, za fižol, z mrežo. Nadalje so sledili razvoj toplih gred in ne nazadnje rastlinjakov, ki jih sedaj ponujemo več vrst. V bistvu je program namenjen vrtičkarjem, hobi vrtičkarjem, pa tudi malo profesionalni dejavnosti. V naših večjih rastlinjakih se lahko pridela zelenjave z intenzivno predelavo tudi za natržnico. Ker pa vemo, da so podnebne razmere takšne, da zahtevajo rastline zahtevajo pač zavetje in dovolj vlage, sonca in seveda tudi pred raznimi vetrovami zaščitamo, priporočamo seveda, da se rastejo spomladi zgodaj v toplih gredah, potem v rastlinjakih. Prednost teh rastlinjakov je tudi, da je potrebno manj fitofarmacevtskih sredstev, ni treba škropiti, zadošča že biološka priprava škropiv, sicer pa se škodljivce redno lahko na enostaven način odstranjamo, prekopljamo in tako pridelana hrana je najbolj zdrava za naše življenje. Tu na tem mestu imate razstavljene že sestavljene, drugače se pa to po posebnih navodilih lahko vsak sam potem sestavi. Ti elementi so prvotno zapakirani v kartonih, seveda so notri navodila, po katerih potem kupec sestavi kupljeno zadevo. Tako gredo te zadeve po trgovinih, po Sloveniji. Lahko jih kupijo tudi na sedežu podjetja na Loki 11A v Kisovcu. Mislim, ni problema za montažo, ker so stvari zelo enostavno zgrajene, enostavno predvidene. Iz naših elementov se sestavi tudi po lastni želji, kaj ljudje z idejami imajo veliko možnosti, od smetnakov do kompostnikov, do biobalkona, tako da je to sestavljivi program, ki ponuja izvedbo lastnih idej. Seveda smo pa mi tudi naredili neki konstrukciji in nekih fiksnih zadev, tako ponujemo rastlinjake v dveh verzijah. Prva verzija, ki jo delamo že približno 15 let, je rastlinjak na zadrge, se pravi vrata so na zadrge in stransko ozračenje na zadrge. Sestoji se z naših elementov in folije, ki je krojena. Enostavna montaža, vendar smo v preteklem letu razvili tudi drug rastlinjak, in sicer rastlinjak, ki nima zadrg, ker zadrge so malo problematične, če jih ne vzdržujemo in po parih letih to na soncu propade. Medtem ko je nova verzija rastlinjaka skonstruirana tako, da nima zadrg, ampak ima fiksne vrate in zračenje v slemenu, ker topli zrak gre vedno v sleme in tu se prezračuje cel rastlinjak. Rastlinjak je strani zaprt, tako da onemogoča prehod živalim, pa ne nazadnje tudi polžem, ki so sitno sedanjega časa.
Dejali ste, da se kakšen element tudi skozi leta dotraja, ne? Se pa da dobiti nadomestne dele tu v vaši firmi. Ne? Ja, ni problem. Te zadeve so vedno na zalogi, cenovno so ugodne. Bistvena zadeva pri rastlinjakih je folija, ki zdrži kaj do 80 let, garancija na razpad. Prve folije je 3 leta, druge folije, ki je malo draže, pa 4 leta. Če želite nabaviti rastlinjak, različne opornike, polkrožni tunel, toplo gredo, kompostnik ali zatiče za kopreno, potem se oglasite v njihovi tovarni v Kisovcu. Pred kratkim smo poročali o poškodbah na stopnicah v bližini športne dvorane Polaj v Trbovljah. Tamkajšnja županja Jasna Gabrič je že v eni naših oddaj zagotovila, da bo kmalu prišlo do popravila, kar se je tudi zgodilo. Stopnice so zdaj spet v celoti uporabne. Za izvedbo popravila v vrednosti okrog 750 evrov je poskrbelo javno podjetje Komunala Trbovlje. Zdravstveni dom Trbovlje bo po vsej verjetnosti že v kratkem dobil novo direktorico. Na prvem razpisu je podporo sveta zavoda Zdravstveni dom Trbovlje sicer dobil Janez Žlak, ki pa na občinskem kvijazu in potem na seji občinskega sveta občine Trbovlje ni prejel zadostne podpore. Po neuspelem prvem poskusu je bil objavljen ponovni razpis, na katerega so se prijavili Boris Moškon, Janez Žlak, Gregor Pajič, Marjeta Garantini in že pred leti direktorica Zdravstvenega doma Trbovlje, ginekologinja Cvetka Skušek Fakin. Slednja je svojim programom prepričala svet zavoda in tudi strokovni svet. Sedaj bo o njenem imenovanju odločal še občinski kvijas in potem občinski svet. V knjižnici Toneta Seliškarja v Trbovljah so spet humanitarni. Tokrat v sodelovanju z Rdečim križem Slovenije, območno enoto Trbovlje ter Zvezo prijateljev mladine Ljubljana Mostepolje pod okriljem projekta Botrstvo zbirajo donacije za 4-člansko družino iz Trbovelj in 17-letno Tjašo. Zainteresirani lahko hrano in obleke darujete vsak delovni dan knjižnice vse do 30. junija. Za podrobnosti o tokratni humanitarni akciji smo vprašali direktorico knjižnice Simono Solina, ki pa nam je med drugim povedala tudi, da so v preteklosti organizirali že kar nekaj podobnih akcij, ki pa so bile vedno zelo uspešne. V knjižnici si ponavadi sposodimo kakšno gradivo, naj gre za knjige ali pa mogoče revije, pa mogoče tudi kakšno zgoščenko. Tokrat pa lahko v knjižnici tudi doniramo sredstva. Za kakšno humanitarno akcijo gre? Ja, tokrat smo se odločili priskočiti na pomoč družini iz Trbovelj in pa Tjaši iz projekta Botrstvo. Gre pa predvsem za to, da ljudje, ki pridejo v knjižnico, izvedo za takšne projekte, za takšne težave, probleme, ki jih imajo pač ljudje okrog nas in poskušajo pomagati. V bistvu jih mi nagovarjamo k temu, da postanejo humanitarni in da priskočijo na pomoč, kot sem že rekla. Ne gre pa tukaj za denarna sredstva, ampak zbiramo pač različne stvari, tiste, ki jih te družine potrebujejo. In kaj potrebujejo? Tokrat smo se osredotočili predvsem na poletna oblačila, potem na hrano, torej takšna, ki ima rok uporabe dlje časa, da se hitro ne pokvari. Tudi obuvala smo se odločili zbirati in pa razna čistilna sredstva in pripomočka za higieno. Ni pa to prva humanitarna akcija v vaši knjižnici. Že kar nekaj ste jih imeli v preteklosti. Katero bi lahko izpostavili? Ja, res je, kar nekaj smo jih že speljali. Sodelujemo zelo različno, tako po celi Sloveniji tudi. Zadnja takšna, zelo odmevna, je bila zbiranje novih in novejših knjig za prevzgojni dom Radeče, kjer so nam ljudje res priskočili na pomoč, tako da smo jim odpeljali kar prek 600 knjig. Potem smo zbirali knjige tudi recimo za zapore na Igu in pa vedno vsako leto skoraj zbiramo za otroke, bodi si igrače, sladkarije, oblačila in potem to doniramo recimo območni skupnosti tega Rdečega križa, ki razdelijo te zadeve naprej ali pa se prav osredotočimo in nekomu pač te zbrane stvari predamo. Hvala lepa, jaz upam, da bo čim več ljudi darovalo in da v naslednji humanitarni akciji se zopet srečamo in veliko uspeha. Ja, jaz tudi upam, vsekakor pa imamo namen priskočiti na pomoč še živalim,
Tudi te akcije smo že speljali, torej v bodoče, morda poleti ali pa v jesenskem času se srečamo pa na takšen način. V prejšnjem tednu smo objavili, kdaj lahko na Lokah pričakujejo sanacijo potoka Graščica. Več pa v tej oddaji Ivo Vrtačnik. To je neka zgodba, ki se je bila nam tudi na nek način usiljena rešitev v smislu že izvedbe del v lanskem letu, vendar po intenzivnih pogovorih z Ministrstvom za okolje in prostor, to je ARSO, smo v letošnjem letu z njihovo pomočjo, z pomočjo ministrstva dobili zagotovila, da so sredstva, ki jih bojo v okviru rednega vzdrževanja vodotokov lahko angažirali za sanacijo tega plazu, zagotovljena. Zadnje informacije, ki smo jih v prejšnjem tednu pridobili, so strani odgovornih na ARSO, da potekajo vse aktivnosti o aktiviranju investicije. To pa je dokončna odločitev o rešitvi, se pravi kot projektna rešitev, katero tehnično rešitev bodo izbrali in pa v tem primeru tudi vključitev občine v tistem delu, kjer ga bomo morali z lastnimi sredstvi zagotavljati, to pa je prekritje tega potoka, ker sama struga, stene in pa dno so obveznost države, medtem ko prekritje je pa strošek občine in to bomo v naslednjih dneh z njimi še uskladili. To je tudi vse, kar smo pripravili. Sledi oddaja Gost tedna, v kateri bo Igor Gošte gostil Tomaža Kralja, direktorja podjetja EVE Elektroprom. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav!